Rarin. Bada, Missy, the credit girl. Badafin. Badaya, parted by the pabam. Take me, yeah, yeah. But Pyra, this had it, she said, Badia. Puss up that, take my bed. Missy, that's the battle, yeah. Bada, ski, somebody, Sabi, and Missy. Don't bear up him. The Balda, the Ram. But Larban, leave that double Lucy. Para, with her. Ne, jaz se lahko usedem na vse. Mislim, vsak na monoskiju se lahko pelje z in sedežnico in sidrami in z talerčki. Ja imam svojega trenerja, ki je pač posvečen samo meni in trenira samo mene. Jernej je zdaj v zadnjih letih naredil velik korak naprej. Od tega, da je bil še zelo odvisen od te pomoči, je zdaj precej že prestopil naslednji prag in moja naloga, kar se tiče tega, da ga pripravim sploh na smuči, je vedno manjša in tako je tudi prav. Tudi ko vidi tuje tekmovalce, vidi, da
se da in mislim, da če bo šel korak z njimi, potem bo popolnoma samostojen. Največ treniram sam s svojim trenerjem, ampak se pa priključva ekipam, ki niso invalidi in treniram z čist normalnimi ostalimi smučarji. Jaz pa v glavnem, tako kot pri ostalih stvarih, proga, oprema, smuči. Se ta šport vsako leto bolj razvit. Vsako leto je nekaj več, ampak v primerjavi z ostalimi najboljšimi državami na svetu smo pa še kar nekaj zadaj, ampak verjamem, da bomo kmalo tudi tako razviti kot so oni. Doležujem se svetovnih tekmovanj, ranga svetovnega pokala in evropskega pokala. V januarju smo imeli domače svetovno prvenstvo. Konkurenca je bila kar huda oziroma pač najboljša na svetu. V veleslalomu sem dosegel 17. mesto, v slalomu pa 10. Lansko leto sem bil na paralimpijskih igrah v Južni Koreji. Je bila konkurenca glih čisto huda kot letos na svetovnem prvenstvu. Bili so sami najboljši.